bardzo, fruta banana, poslije ćemo sa sečićem, a sada popite nešto pa dolazi modna revija. Ti sam lipis cura. Wowkakegate.com. Ne moreš kaj, vzeli smo pač najbolj značilno slik naših stran in te, ko si nadenejo ta očala, vzklitejo wowkakegate.com. Tako, zdaj mi še enkrat iz žirije, mislim iz garderobe sporočajo, da so naši modeli pripravljeni, torej lahko začnemo. Začinja se modna revija jesenske kolekcije Jean Shopa Privalje. Letos imamo super modele, mati narava, z lepoto pri resni poparila. To bo pravi balzam za oči, pravi balzam za vaše oči, pa kakršnega koli malarja se vaše oči imajo. Začenjamo! Z nami je Tjaša, prvi izhod bo zaznamovan s povišanimi hlačami. Prosim en aplauz za Tjašo! Wow, kaj si ti nor, kaj si ti nor, mini obleca, zelo, zelo kratko. Vse dobro, da se ne bo usedla, kaj ti v tem primeru bi lahko šlo za nadaljevanje tistega izseka iz filma Basic Instinct Sharon Stone. Če se vam zdi naša Tjaša podobna Sharon Stone, se motite, kaj ti Sharon Stone je podobna naši Tjaša. Naša jasna, to je to simpatično čudo. Jasna, jasna mu si pajac iz džinsa, s tim lahko dekoncentrira marci katerega pantolina. To je doslej že uspelo, torej podobno kot prej Tjaša, ne da gre v tem primeru za hlače. In je zato manj nevarnosti, da bi se videlo, kar se videti ne sme. To je to, to torej pri višinosti hlače, seveda, to je naša jasna. Bravo! Eto, kakšne hlače, poglej ti to! Hvala lepa, jasna opremi spodu in drage dame in gospodje, prihaja prvi našnje rahlo. Temen džins s ful širokim pasom. Oblečen ima tudi top in farmer srajco. Ta srajca, če dobro pogledate, je zelo široka. Zdaj je vidite, tako ko se bo spet obrnila proti vam, zelo široka srajca, lahko bi si jo Katja tudi odpela in recimo v to srajco bi lahko nabrala jabolka in hruške, zdaj ko so tako bogato obrodile v jeseni. Izmed teh
mi Tatjana Bela da Jambo sa Intruske, Bifanti je Beli, Tatja, Teka, Teka, Ince, Kotači, Jambo sa Intruske, Navada, Tupiti. Bravo, hvala lijepa Katja, tim beže na Claudia Rossi, Farmerke, i kot vidite, Lajbić, Lajbić, kot rečemo po domaće, vidite line na ramnice, če bomo imeli srečo, bo ta Lajbić tudi slekla. Aha, sreča se nam je nasmehnila, pogledajte, te na ramnice je tudi mogoče še sneti, morda bomo imeli celo toliko sreče, vidimo, če bo snela te na ramnice. Ali bo Klaudija snela te naravnice? Jih je, pogledajte, to, bravo Klaudija! Pogledajte, to pa je že neki začetek nekega striptiza, vidite? Tako se vse skupaj začne. Hvala lepa in bravo Klaudija! Zelo lepa zelena barva. In pogledajte to gibanje po naši pisti. Aplauz, prosim, za Tjašo in to zeleno barvo! Za vse, ki se vam je zapotelo Jägermeistra, pa ga dobite na šanku. Za Tjašo prihaja Jasna. Jasna je odeta v smrtno zeleno majico in rekelc, tako smo oblegili to dolgonogo lepotico Ravenčanko, ki jo je življenjska pot zapeljala v Slovenj Gradec. Seveda ima tudi hlače, kot ste opazili, in te hlače so, tako bi rekel, te hlače so v obliki cigarete. Pa naj to ne bo promocija kajenja, ampak nekako so v tej obliki. Lahko bi vam zaupal tudi kakšen moder snosi, če bi seveda to vedel, pa tega ne vem. Prav naprav tudi ni važno, kaj ti spodnega perila v hišo Poprevalje še vedno ne prodajajo. Bravo Jasna! Plače, to so plače in barvi melanzana, torej zelenjava, zdravo bomo živeli seveda. Majca pa, kot vidite, je nekako z vzorcem tače, ki ji pravimo gat in je zelo strupena. Zelo strupena tača, vam povem tale gat, ki je na vzorcu Katine srajce in tudi Katja je strupena, zato pazite, da vas ne ugrizne. Bravo Katja! Si predstavljate, da imate tak okras doma v dnevni sobi. A si ni to sploh predstavljate. Zasenčila bi vsakršno vaše pobištvo in druge okra. Narava nas je letos res obradila, letina je dobra, lepo dozorel pa za paradajs. Zrasel na domačem vrtu. Majica je, kot vidite, oplatna in tudi na majici, če dobro pogledate, so paradajzi. Maja je danes torej, oziroma v tem vzhodu, nekako v znamenju kečapa. Nekako v znamenju kečapa. Oziroma, če se malo bolj toplo izrazimo, in ker je Katja zelo vroča punca, bomo rekli, da je v barvah tabaska. Poglejte, tabasko! Wow, odlično! Skočila po koroških krajih, vse se še spomnite. Živjo, jaz sem Ara, kako je pa tebi ime? A hočeš jajčko pa čokolado in te pinte? No, prav na tome spominja tale šanj in njegova pisana barva, njegove pisane barve nas navdušujejo. Hvala lepa Tjaša, za njo pa prihaja Jasna! Majica, lepe barve, pogledajte to majico. Malo spominja na ritnik Falčka Smuka, to morate priznati. Jasna ima tudi Katja. Katja nosi belo majico, na belo majico pa je oblekla bolero iz džinsa. Nekateri mislijo, da je ta jakna prekratka, napaka. Ne, to ni jakna navadna, to je bolero. Vidni, bo jakno tudi slekla. No, da vidimo. Aha, se je že začelo. Wow, aplauz prosim! Slekla je to prekrasno jakno, s tesnim srcem. Ampak pogledajte, tudi to, kar ima spodaj, je vredno ogleda. Je vredno ogleda.
Če pa bi vi imeli očala, kot jih imam sam, bi bili še toliko bolj navdušeni. Глаза. Посмотрите на фото, забейте. Fantom poročila, saj ima že zdaj skoraj na sebi poročno obleko. Ni več daleč od poročne obleke in kako se jih poda? Bravo, Jasna! Bela, čipkasta obleka, tudi to najdete v džinsko pokrivanje. Bravo, da? Vedno boljše, vedno manj. In če boste imeli srečo, vam bo pristajala. Krilo, če dobro pogledate, jagraste barve, ima tudi rdeč V izrez na zgornjem delu. Ta V izrez, bo malo počakal, ko se bo obrnila do vas, pogledajte. Ta V izrez je malo povešen, če se ozremo malo v pretekli čas, ampak zelo, zelo daleč nazaj, takrat se Tjaša še niti rodila ni. Zelo lepo zritamo, zelo lepo, bravo Tjaša, super. Samo ugibate lahko, kaj ima v tej hteli Jasna tokrat oblekla jakno z muco. Jakno z muco je oblekla Jasna, ali z drugimi besedami, Jasna ima muco in muca dela mjav. Mjav, če ni to pravi tiger, to je jakna z muco, tako se tudi reče strokovno. Wow, kaj nosi Tjaša? Pajkice. Rjave barve, tuniko, na kratko predstavili. Hvala Tjaši, hvala Jasni, hvala Valentinu, Kati, Maji, Nekju in Klaudi, ki so na svojih izklesanih telesih prikazovali obleke Gymshopa Prevalje. Hvala tudi Lenče Nikolov, ki je poskrbela za koreografijo. Hvala trgovini Gymshop Prevalje in Ireni Serže. Hvala Lenče Nikolov, ki je poskrbela za koreografijo. Tako sem vse povedal. In hvala vam, draga publika. Hvala, ker ste disciplinirani, ker ste se lepo obnašali, ker našo Nisam ove žena bio.
jedina ti pare, još žena što smo ljubili. Rastanci su uvijek uži, kad se mjera duše nije zvuk. Ali nikad još ovako, sve su trešo i rodine. Rastanci su uvijek uži, kad se mjera duše nije zvuk. Došlo vrijeme, sudine, kad me tako zavoli. To je naš, prestane, to je duge, duge. Ima dušo godina, uspomena ubija. Pa me vraća na tebe, tvoje uste na žive. Sad ne znači bez tebe, kad me duge zvore. Kad se čaše isprazne, sve to tvoje. Došlo vrijeme, sudine, kad me tako zavoli. Ove noći, nesane, ove tuge, ljubove. Ima dušo godina, uspojena, ubija. Pa me vraća na tebe, tvoje usne, pražnjive. Sve te noći bez tebe, kad me tuge zvode. Kad se čaše isprazne, sve to tvoje nevje. Oh,
Say hey.